Sem Žiga Breznik, paraplegik, pri 20-ih doživel prometno nesrečo in 30 let že poganjam voziček. Pri 20-ih, kot sem rekel, 30 let od tega, petek z avtom na nek žur, rojstni dan, s prijateljem, vmes se je zgodila nesreča, pijača ni bila posredi, droge niso bile posredi, bil je moment, oziroma jaz se nisem rad pripasal, oziroma nisem bil, ko bi rekel, izobražen, oziroma tega v sebi, da bi bilo treba, da je to pomembno. Posebej v mestu se mi je zdelo to kot izguba časa in v bistvu ta del, oziroma to, da nisem bil pripet, je privedlo do tega, da se mi je zlomila hrbtenica. Res, da se je nek fant vame zaletel in vse skupaj je pač vodilo v to mojo poškodbo. Nesreča se je zgodila pozno popoldne proti večeru. Mlad fant, neizkušen, 7 dni izpit, tudi ni bil pijan, govorimo samo o neizkušenosti. In pri prehitevanju me je zadel zadek mojega avtomobila in stvari so vodile do tega, da se je moj avto začel prevračati. Padel sem ven iz avtomobila, poškodba hrbtenice, še druge poškodbe, notranje krvavitve in tako naprej. V glavnem, situacija je bila zelo resna. Sreči oziroma pred nesrečo nimam nobenih spominov, oziroma če grem nazaj, mogoče uro do 2 pred nesrečo se spomnim, da sva nekaj stvari kupovala s tem mojim prijateljem, drugače pa nič, nobenega spomina, ničesar se ne spomnim. Čeprav sem bil pri zavesti, prvič sem se zavedal samega sebe za kakšnih par sekund. Prvič v soboto se spomnim dvigala, ko sem jo vozil, ampak to je bilo za par sekund, drugače pa šele v sredo sem se zbudil iz kome. Mislim, da je v redu, da je pač človeško telo tako narejeno, da se takih stvari ne spomniš, ker bi bilo, mislim, da psihično bi bilo kar težko to predelati vse skupaj. Posledice take nesreče so bile prvič 3 tedne ležanja samo v CIT-u, to je Center za intenzivno terapijo. Nisem bil operiran na hrbtenici, se pravi, sem moral ležati 3 tedne na trdi podlagi zaradi notranjih poškodb, oziroma ker sem imel druge poškodbe, to resne. Je bilo to drugotnega pomena, operacija hrbtenice. Potem 5 mesecev še v navadni bolnišnični sobi. Potem so me pa pripeljali v Sočo, kjer sem v bistvu prvič dojel, kakšne poškodbe, oziroma kaj pomeni poškodba hrbtenice. Zakaj? Ker sem se prvič soočil z vozičkom in takrat sem šele odkril v bistvu, kakšna je pot zdaj, oziroma kako se bom zdaj naprej vozil po moji življenjski poti, ne več hodil. In ti se mi je zdel najbolj težko, ker sem bil nebogljen. Nebogljen, nič nisem mogel sam narediti, vse je bilo težko in ta del je bil najtežji. Leto Soče in še potem doma, da sem nekako prišel v to, da sem nekako v rutino padel in da sem pač začel živeti s tem, z vozičkom. Duševno zdravje, moram reči, da nisem imel kakšnih resnih problemov nikoli s tem. Seveda je bilo, seveda se sprašuješ, premišljuješ o tem, kako bi bilo, če bi spet hodil, ampak mislim, da te to stran zavira pri nadaljnji poti in kot sem rekel, nisem tak človek, ki bi me take stvari
pobile oziroma da bi o tem razmišljal preveč. Je pa res, da kot sem jaz dobil svojo porcijo od te nesreče, dobijo tudi vsi, ki so okrog tebe. Ne? To šele pol začneš o tem razmišljati oziroma vidiš, da vsak, ki je blizu tebe, nekaj od te nesreče odnese oziroma se pozna pri nadaljnjem življenju. So omejitve tako zame kot za tiste, ki z mano živijo. V bistvu bom odgovoril, da ne, ker če bi vedel, ne maram teh čajev, pač mladost, nisem se pripenjal, pač to je vodilo do tega, da imam poškodbe hrbtenice. Kot 20-letnik nisem nikoli razmišljal, kaj se mi lahko zgodi v avtu, sploh pa ne, da lahko pristanem na vozičku. Čeprav sem imel kar nekaj, v bistvu, kar nekaj, kako bi temu rekel, oziroma sem bil na Soči parkrat, ker je ta moj prijatelj, njegova mama je delala kot zdravnica v Soči in sva dostikrat hodila se kopati v Sočo. Tako da nekak stik s Sočo sem imel, ampak če tudi sem bil tam, videl vozičkarje, se nisem niti v najhujših sanjah predstavljal, da bi jaz nekoč pristal na vozičku. Se spomnim, ena taka anekdota je bila, ker mi je ta prijatelj pravil, kako vozičkarji gledajo nove vozičke in se mi je zdelo tako malo skregano, za sam neko vozičke gledaš. Ne. Ampak ja, tako kot eni gledajo avtomobile, mi gledamo vozičke. To se spomnim, to je bila taka neka interakcija, ki sem jo imel iz Sočo. Ampak, kot sem rekel, nikoli, nikdar ne bi pomislil in verjetno zato tudi ne bi delu nič drugače, kot sem. Če bi pa prišel v neko predavanje, kot ga mi, pač, kot jih imamo mi, ki predavamo dijakom, bi pa verjetno drugače pogledal. Ne vem, težko za nazaj gledam. V bistvu nikoli nisem sprašal, kaj, če bi bilo, se mi zdi to izguba časa in energije, če se človek sprašuje za nazaj. Nič ne moramo popraviti za nazaj. Ja, mislim, da je ena prvih stvari za vsakega, ki pride na voziček, da se poprime športa. Če tudi prej ni bil športnik, je zdaj res priporočljivo, da se človek na vozičku začne ukvarjati športom. Hitreje se izvaja rehabilitacija, lažje je vse in se pravim, tudi sam sem poprijel tako za šport, ker sem bil že sam prej športnik in sem iskal nekaj, kar me bo zadovoljilo, košarka me ni prepričala in tako sem našel smučanje, kjer sem ostal 17 let in višek oziroma ta krem de la krem češnja na vrhu torte so bile paraolimpijske igre. Kasneje tudi kolesarstvo, reprezentanca in to je to, ta moja športna. Še vedno pa ohranjam in smučanje in kolesarstvo za svoj gušt. Ja, svetoval, če imate priložnost slišati kakšnega poškodovanca, pa ni rečeno, da je to poškodba hrbtenice, kakršnakoli, nekdo, ki je doživel nekaj takega, posebej v mladih letih, dajte prisluhniti, naj se vam usidra nekam v možgane, res, da je težko, ker si mlad, te stvari nekako, ker misliš, da si nesmrten, mislim, ti ne more nič zgoditi. Ampak, če je možnost, dajte prisluhniti in imejte nekje v glavi vedno, ko ste na poti, to zgodbo, če jo boste slišali oziroma če ste jo